V fiziki ne obstaja boljše oblike za metanje, kot je kroglo. In ravno za tega je pokica idealna za to. Tvoj današnji test je prvi pravi znanstven test. Razrešil bom dilemo, ki je do zdaj še ni nihče. Kateri okus leti najdlje? Ha? Ha? In da bo test legitimen, moram kokice testirati njihovem naravnem okolju. Kino. Ha? Kdo je tu glavca, ha? Preden pa začnem testirati let kokice, pa se moram mal poučiti o tem. Zakaj sploh kokica leti? Mislim, to vprašanje je čist na mestu. A se vam tudi dogaja, da ljudje ne upoštevajo sedežnega reda v kinu? Mislim, oh. In ker smo glih v kino, si lahko pogledamo kratek film ravno o tem. Zakaj sploh kokica leti? Baje not igra en legendarni igralec. V letu kokice ali kokice v letu nastopajo Aleš Novak kot zmeden Aleš Novak, doktor Marko Mikoš, ki se ukvarja že 20 let s fiziko osnovnih delcev. Deluje v CERN-u in je vodja oddelka za eksperimentalno fiziko osnovnih delcev na inštitutu Jožef Stefan. Aleš ima zanj vprašanje, ki lahko celotno industrijo prigrizkov izstreli v orbito. Zakaj kokica leti? Kokica? Ja, kokica. A to je vprašanje? Ja, bolj ko ne. Ja. Vršte jo treba. Pol pa leti. To je res, samo sem pričakoval malo bolj trkovan odgovor. Fisko bi rad vedel. Ja. Aha. Doktor Mikoš mi je razložil tole. Drugi Newtonov zakon pravi. Pospešek telesa je premo sorazmeren z rezultanto sil na telo in obratno sorazmeren z maso telesa. Doktor Mikoš je razlagal še ful, ampak odnesel sem pa sam to. Kokici moram dati pospešek. In moj največji sovražnik bo zračni upor. Ker če bi mi bili to v vesolju, to bi letelo, tak neskončno. Na koncu smo se pa oba strinjala, da sem danes resnično zagrizel v fisko. Dobesedno. Dobro, najlepša hvala. Ok, mi je bilo užitek. Enako. Ugotovil sem, da če hočem stestirati, kateri okus pokice leti najdlje, potrebujem eno dobro fračo. Zakaj frača? Ker lahko kontroliraš hitrost, smer in kot. In ker je zabavno. Itak. Zdaj grem pa nazaj v kino Bežigrad, da stestiram kokice. Ja, zakaj si pa ti ven prišel iz prispevka? Ja, fračo sem ti prinesel. A imaš fračo? Ja, seveda imam fračo. Ja, odkot pa? Kaj te pa briga? A se moraš vedno vtikavati moje življenje? Mi imamo zdaj en resen problem, ne? Ja. Eno fračo smo preveč kupila, ne? Pet pa vrn. Zapir pol vela, ne? Itak. Ajde. Teorijo imamo, zdaj pa praksa. Potrebujem sam še nekoga, ki res razume kokice. Že imam. Ta bi bil idealni. Ej, bi mi lahko nekaj pomagal v... Ej, ne morem, ga imam ful dela in, lej, veš, stranke čaka in... Pol nimaš cajta, da bi streljal kokice s fračo. Ej, tu pa imam. Ajde. Ok, zdaj imam vse. Mizo, pet okusov pokice, kokičarja in fračo. Moj test bo potekal tak. Šel bom od prve vrste do zadnje in poskušal ujeti kokico v usta. Cilj je ugotoviti, kateri okus pokice bo letel najdlje. Štartamo s pokico kino. Brez okusa. Prva vrsta in... Ok, zdaj pa da vidimo, do katere vrste bo letela kino pokica. Druga vrsta? Za šalo. Tretja? Mamo. Četrta? To! Direkt v usta! Ole, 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 ole! Peta? Ujel.
Šesta. Premal. Skor. To. Do šeste vrste nesem. Zdaj pa sedma vrsta. Ne. Ne bo šlo. Kino pokica, šesta vrsta. Grem na naslednji okus. Slanina in dimljena paprika. Štart, sedma vrsta. Še mal. Ne bo šlo. Ok, sedma vrsta bo resnična prelomnica za znanost v kokicah. Zdaj pa gremo na težje okuse. Štrudl. Ta mada nese. Kaj? Kako? Ne razumem. Grem kar do devete vrste. Ok, zdaj se pa začnejo daljave. Deveta. Mama. Vrsta 10. Za keks. Enajsta. Ujel. Grem kar 12. vrsto. Ja, tu se pa ustavi. Premalo. Ok, štrudl je letel do 11. vrste. Menjava pokice, četrti okus. Karamela. Nekaj mi pravi, da bojo oblite kokice letele najdlje. 12. vrsta, z prve. Kokičar strelja in... v steno! Evo, ta bi šla še dlje, če bi bili sedeži. Za karamelo je kino premajhen. Zdaj pa še čokolada. To bo zmagal dvoboj. Karamela ali čokolada? Grem v 13. vrsto. Ok, do tu nese. Lahko mi verjamete, da sem se nastavljal, koliko se je dal. Ampak čokoladi ni in ni ratalo do 14. vrste. Imamo rezultate. Kino kokica leti do 6. vrste. Slanina, paprika, je izenačila rezultat in je tudi pristala v 6. vrsti. Štrudl pa spada v višjo ligo. In je poletel kar do 11. vrste. Čokolada ga je premagala za dve dolžini in pristala v 13. vrsti. Absolutna zmagovalka pa je karamela. Za njo je kino definitivno prekratek. Evo, test opravljen. Ugotovil sem, da so pokice res najbolj zabavne kokice. In okus, ki leti najdlje in ga res priporočam, je karamela. Vsem bi rekel, ne počnite tega doma, ampak je bilo tako zabavno, da morate probati. Bravo! Bravo! Tole pa bilo, Stari želani ti, sam letos to pa res sozn, vrhunsko. Ko mi čakam naslednji del? To. Svaka čast. To je to.